vodno pipo sem vedno kadil čist take, mislim, brez tobaka, brez mešanja tobaka, ne. Pri temu isto, ampak, kakor pravim, manjši volumen, ker je zrak, plin toplejši. Borci so borci, ki nočejo kaditi. Jim priporočamo vaporizatorje, teh je pa itak en kup na trgu. Razlika med vaporiziranjem in kajenjem je glih v tem, da vaporiziranje je samo božanje, gretje zadeve, kajenje je pa gorenje zadeve. Tako da pri kajenju so te monoksidi pa druge stvari, ki jih pa pri vaporiziranju ni, a ne. Ja, ampak sej v bistvu veliko Američanov kadi na tiste vrvice, tako da v bistvu ni butana na koncu. Itak pa vsem, ki kadite in si prižigate z firezeigom zadeve, priporočamo, da je prvi dim vedno za ven, ker je to butan in ni dober za nas na koncu. Prijatelj Soma je bil operiran na srcu, srčno zaklopko smo mogli zamerati, ker se mu je butan nabiral na tej zadevi. Tisti, ki imate vaporizatorje, če mislite, da to sam pražgeš pa dela, ja, se v bistvu imate prav. Ampak zadevo je treba tudi amortizirati, pucati, pregledovati itd., ker če zadevo spucate, mogoče tudi vep oziroma tis dim, ki ga boste dali vase, bo imel še vedno isto kvaliteto, kakor jo sami želite, ne. Čim ne boste spucali zadeve, mogoče na koncu bo že bolj proti kajenju šlo itd., tako da jaz na vsake kvarte spucam in pipo, in Paxa in Mitija, na koncu pogledam tudi Vulcano. Razen tega ni treba pucati, to pa samo žgeš in razpade. In se samo spucam. Samo kajenje je učinko, ki jih telo dobi do 30%, kar je celo 10% bolj učinkovito, kot pa oralno konzumiranje vseh konopljenih pripravkov. Namreč pri oralnem konzumiranju je problem kislina v želodcu, pa jeta pa ledvica. Kar je pomembno vedeti, je to, da je kajenje učinkovito do 30%. Priporočamo ga vsem, ki imajo zagone bolezni, ali multipla skleroza, diabetes, depresija in še kakšne druge bolezni, ne. Ampak bom rekel, pri teh boleznih je itak potrebna ali ena ali pa druga konoplja, ali THC ali pa CBD kanabinoidi. Vaporiziranje gre pa v štric z zamazanjem, ala maligen melanom, ala sklepna revma in druge stvari. To je pa tudi do 50-60% zdravilnih učinkovin, ki jih tvoje telo dobi, a ne. Zaradi tega je v bistvu najboljše kajenje vaporiziranje, ne. Veliko ljudi pravi, da mogoče od vaporizatorja pa ne bo dol padali ali pa ne bojo kašljali. Dostikrat naučimo ljudi, da je in ena in druga zadeva, če vi niste navajeni konoplje, lahko v bistvu dosti huda. Zaradi tega pri vsaki konzumaciji priporočamo en dim zvitka jointa, en dim vaporizatorja, en dim Vulcanota. Čez 5-10 minut vidimo, v kakšnem stanju bomo in pol nadaljujemo. Če še potrebujemo, če ne potrebujemo, smo veseli in lahko tudi zaspimo, ne. Ja, vaporizatorji so zanimiva čuda. S tem, da jaz sem poskusil z rezinom vaporizator, žal kitajskim, in se ni glih najbolj dobro obnesel. Taki svinčniki so bili. Te vaporizatorje me pa ne prepričajo, ni ta pravega dima, no, ker dim je predvsem pomemben pri izdihu, kako se lepo zakadi. Vse je koristen pa prav nič, ne. Razen bolj civiliziran človek zgleda, če se mu iz glave kadi, kot če se mu ne. To je moj zaključek za vape, tam se ti nič ne kadi. Razlika pri kajenju pa vapanju je razlika v stanju omotičnosti. Nekako vapanje mi ne doseže tega, kar mi tole doseže, ampak tukaj je res 4 jointe naenkrat prižgem, ne. To pomeni dosti večja površina, ker je pipa, ni potreben toliko veliko dimov, da bi se zadostil. Velika razlika pri kajenju pa pri vaporiziranju je pa tudi v tem, da ful manjšo količino jantarja oziroma konoplje potrebuje za to, da dosežeš svoj učinek, ne. Včeraj smo imeli fanta tukaj, ki je vaporiziral,
pa je včeraj cel cajt govoril, da mogoče ne čuti toliko, kakor bi hotel čutiti, ampak je danes zjutraj, ko se je zbudil, je rekel, da je dobro čutil zadeve in da v bistvu se je prepričal, da zadeva dela. Ker tudi v bistvu mene tele vrečke do vulkana pa niso prepričale. Danes je pa to meni najboljši pripomoček za nižanje cukra, za, ne vem, zboljšati voljo ali pa spanje na koncu koncev. Zdaj Jaka šel, tole mi je ustal, probate splaka, prepričal me je. In zdaj kako pa to narediti, pa še nisem v življenju. Aha, tole dam nekako gori. Tako nekako. Kaj je že prej delal? Zeleno. In tole je bilo to. Pa da vidimo, če mi bo uspel. Valjda vam predstavljamo firme oziroma njihove izdelke. Poskušamo uporabljati najboljše. Jaz sem začel z Paxom, to je ameriška zadeva. Tole je Pax 3. Ta ima tudi dodatke za vaporiziranje koncentratov. Prejšnji niso imeli. Pri temu mi je všeč, da je majhen, za kar nekaj konoplje, pa v bistvu hitro deluje. Pritisneš, par sekund seveda traja, da se zadeva segreje in pol enostavno vlečeš. Kaj je dobro pri temu je, da je majhen proti, bom rekel, nemškemu Mightyju. To je Vulcano, ista firma, so naredili tudi prenosnika. Pri temu je še dobro, da je tak diskreten. V bistvu ne veste, kaj to je na koncu. Lahko je ali ogenj, lahko je kaj za pit itd., ampak mi imamo to za vaporizirati. Ta je meni v bistvu skoraj boljša opcija kot Mighty, ki je v bistvu dražji. Pri temu je baterija močnejša, pa pač Nemca, oni res delajo to kvalitetne stvari, da karkoli od tega, kar sem dobil po naredke, ni bilo toliko kvalitetno, kot so pa oni naredili. Mi uporabljamo pač te zadeve, ki smo jih pokazali. V prodaji imamo tudi druge vaporizatorje, so vaporizatorji od 50 € ali pa še manj naprej. Ampak jaz vedno rečem ljudem, raj si kupite Vulcanota oziroma Mightyja, pa vam to traja 10-20 let, ali pa si boste kupili enega za 50-100 €, pa ga boste zamenjali čez let ali pa celo prej, kar se dogaja s kitajskimi zadevami. Najboljši mi je zato, ker je majhen, ker je diskreten, ker v bistvu ljudje sploh ne vejo, kaj delaš. Tudi sprašujejo se zato, ker enostavno primaš skole roko in ne zgleda nič. Ganže gre, če pokažem, takole, se pravi, jaz mislim, da več kot pol grama noter ne spravaš. Lahko še tlačeš kaj zmešan, ampak jaz mislim, da nima smisla. Pritisneš in zadeva dosti hitro dela. Imaš, mislim, da 4 stopnje gretja, se pravi najmanj, srednje, največ in pol ful gorenje na koncu. Jaz imam na srednjem gorenju, menim, da to pač vse, kar potrebujem. Nekaj cajta pač gori ena taka vijolična luč, ko se prožge, zelena, ko zadeva zavibrira, takrat lahko vaporiziramo zadevo na koncu. Za koliko dimov pa imaš? Evo ga, zdaj je to. Tisti, ki se sprašujete, kdaj je to konc, zmeri pogledamo, zadevo odpremo in pogledamo, koliko je zadeva rjava, se pravi, koliko je že šla toplota čez konoplo, katero smo zvaporizirali. Pa to, kar sem dal noter, je ziher za 20-30 orang dimov, mogoče da ne zaduljati, ampak zame pa čisto dovolj. Ok, barvo. Ko končamo z vaporiziranjem, zadevo enostavno ugasnemo, odpremo, zadeva zgleda pač rjava, tista, ki smo jo dali noter, zgleda zelena. Pospravimo v zadevo za vlaganje, kolikor gre pač noter, ker imamo bolane pse, mačke ali pa sorodnike. Tole prelijemo z olivnim oljem, zapremo zadevo in lahko zvečer eno žličko tega za pred spanjem. To so aktivirani kanabinoidi, ki v bistvu so bili tako za ponuditi, kakor pa te, ki smo jih vaporizirali oziroma kadili.
Vsem predlagam, da ne mečejo stran ostanke od vaporizatorja, ker so vsi za ponuditi. Lahko naredite kreme, lahko naredite svečke ali pa samo oralno jete zadevo in boste v lepšem svetu. Naslednjega, ki ga bomo pokazali, je ta Mighty. To so Nemci. Oni so naredili en tak predpripravek, ko daš noter zdrobljeno konopljo. Meni se zdi ful dobra zadeva, res znajo delati tipi zadeve. Takole to izgleda. Odpreš Mightyja, da ga z druge strani odpreš, zadevo daš noter, to tako izgleda in konopla gre noter. S prstom potlačaš, zapreš zadevo in v bistvu takole noter. Kaj je dobro pri Mightyju je to, da je velika baterija. Iz ene in z druge strani je baterija. Zadevo pražgeš, naštimaš temperaturo, v mojem primeru je 185 stopinj Celzija. Rabi tam 20-30 sekund zihar, da pride do te temperature. Enostavno to zadevo daš ven. Ko Mighty zavibrira, začneš z vaporiziranjem. Pa zadeva v bistvu ful dolgo traja, tako da tisti, ki imate denar, si privoščite ali Mighty ali pa Paxa, ne boste nič zgrešili. Razlika Vulcanota ali pa tega je ful velika. Noben prenosni vaporizator ni tako kvaliteten kot Vulcano ali pa te namizni, ki jih imamo doma. Tudi temperature so veliko manjše. Namreč smo merali na Paxu, temperatura je prišlo do 200 pa še nekaj stopinj Celzija. Prišlo je na 185 in zdaj enostavno vlečeš zadevo in je to. Tale ima še zraven za pucati, se pravi, da ga lahko spucate oziroma da ga lahko tudi imate takole po koncu, da stoji na koncu. Tako da sem pa videl ponaredke, kitajske ponaredke, ki so ful podobni temu, ampak pri kakšnih materialih se vidi, da to ni to. Ja, to me spominja na stare čase, pozna 80-ta, ko sem dobil prvič za popraviti vodno pipo. Da mi je počel tole. Ni dobro, če ni mojstra zraven, kaj gre tudi dol? A, tole gre gor. Tako, tole. Takole. Ja. Meni osebno najboljši aparat, ki obstaja na tem svetu za vaporiziranje, je Vulcano. Par dni nazaj so praznovali 20-letnico. To je v bistvu tak, kot Vulcan zgleda zadeva. Tale tipka je za to, da pražgeš zadevo. Tukaj so tipke plus, minus za regulacijo temperature, se pravi plus za gor, minus za dol. Zelena tipka je, ko je temperatura naštimana, daš gor balon, pritisneš zeleno tipko, začne vrod zrak hoditi v balon, kateri se napolne s kanabinoidi in pol mi to z veseljem dajemo v svoja pljuča. Vulcano je edini aparat v Ameriki, se mi zdi, ki ga lahko dobiš na recept. Se pravi, zdravnik ti ga prepiše in pol ti to zadevo dobiš. In meni je ful stvari spremenil. Na vsak dopust gre z mano, pa kar je najbolj pri Vulcanu je to, da res minimalne količine porabe za to, da dosežeš svoj učink. Tako da tisti, ki imate nekaj denarja ali pa ki si lahko kaj privoščite, si itak morate privoščiti Vulcanota oziroma ali digitalnega ali analognega. Ok, jaz sem že naštimal temperaturo, jaz začnem ponovadi na 180 stopinj Celzija. Takole. Pol pa čez zime hodim na više in više temperature. Največja temperatura
meni, ki paše, je 200 stopinj Celzija, pol pa končan zadevo, napolnim jo v tale žar, ne, in te zadeve pa na koncu tudi uporabimo. To je filer oziroma zadeva, v katero damo zdrobljeno konopljo. Zdaj odvisen je od vas, ko hočete, ali več ali manj. Jaz vedno dam toliko, da gre lahko še zrak normalno čez. Počakam, da pride do temperature. Ko je na temperaturi, vzamem balon, ga dam gor na napravo in čez 10-20 sekund bomo lahko začeli šov. Zakaj mi je ta boljši od ostalih? Zato, ker ima skozi konstantno temperaturo. Vsi prenosni vaporizatorji ne držijo toliko temperature, kakor pa vulkano. Smo merali na Paxu pipi, to pride do 200, mogoče 20 stopinj Celzija. Na samih pipah, katere kadimo, pride tudi čez 300 stopinj Celzija. Eni hočejo ful orang dim, med drugim hočejo eni čist brez dima, pa samo terpene, pa druge stvari, ki jih konoplja premore. V to zadevo spravaš tudi do 1 gram konoplje oziroma hašiša, po mojem, tudi več gramov, a ne. Imaš tudi pripravke za koncentrate, na katerega daš koncentrat, to zadevo noter in kadiš koncentrat. Jaz pa v bistvu najraj konopljo, katero imam, zmešam z rozinom oziroma z butan hash oilom ali pa z oljem za kajenje, potem nafilam to zadevo in kadim. Ker pol v bistvu, ne vem, naredim, bom rekel, skoraj 50 balonov na eno vaporiziranje, kar je pa veliko več kot od same konoplje, ne. Pa v bistvu zadeva ful dolgo traja, ne. Vi lahko v bistvu, ne vem, po mojem, tudi 100 teh balonov skonzumirate z eno tako zadevo, ampak na koncu balon ne bo imel več skoraj nič dima oziroma nič, kar bi vase dajal človek. Pa zmer počakamo, da se zadeva segreje, nikoli te zadeve ne puščamo gor in čakamo, da se zgreje. Ker tukaj je konoplja, tukaj je pa topla zadeva in lahko že kaj uničiti stvari, ne. Evo ga, prišli smo na 180, bom prvi balon dal Duletu, ker prvi balon je vedno bolj tak švoh balon, ker se mora segreti zadeva, ne, Dule pa itak. Bom predpriprav naredil. Takole. Tole, no. Ja, za koliko dima imaš, tole je odvisno od kapacitete pljuč pa človeka, ne, tako da eni samo 2-krat povlečejo, pa je to, medtem ko jaz imam ziher za ene 5-6 ali pa 10-krat, da povlečem vase, ne. Na začetku je tako, da v bistvu na začetku so najbolj kvalitetni dimi, pa so pa vedno manj kvalitetni, ne, ker je zadeva segreta in že narejena, ne. Zdaj? Pa, okej, oprosti, izvolim. To daš noter in Ne, mi ga to kraješ. gledaš, sorry. No, ta drug balon bo pa zame, ko bo malo več dima, ko bo malo bolj močno, po mojem. Ful ljudi ne mara te plastike, ampak to je ena bolj kvalitetnih plastik, so že primerjali s kitajsko plastiko pa njihovo plastiko. Tole, če boste dali čez vrod zrak, se ne bo zažgala, medtem ko plastika Kitajcev se bo stopila, tako da tisti, ki imate malo fobije zaradi plastike, ne vas to ne skrbi, zadeva je super, uporabljamo jo ljudje, ki se zdravimo z njo, jaz mislim, da ni panike na koncu koncev. Pa še tako je, ne, da dim zdrži ziher 10 minut v samem balonu. Tako da, če bomo kdaj imeli kakšen take-away, ne, bi jaz naredil take-away vulkana, ne, pridete do mene, pa vam napolnimo balon, ga vzamete in imate pač, ne vem, ali za domov ali pa za na pot na koncu koncev, ne. Ena, po mojem še več kot za 10. No, super. Dobra ganđa je noter, pa mi je všeč tale vulkano zdaj rato. Prvič ga probam. Ampak ja, če bo Jaka pošel, dokdaj bom. Sam si ga pa ne bom šel kupiti, ker je tole cenejše. Ne, super ideja. Še skriješ lepo pod pazuho in nihče ne ve, kaj se dogaja. Naredil sem 5 vdihov. Lahko jih narediš tudi več.
manj pa ne vem, če jih lahko narediš. Verjetno tiskaj je ful večji od mene, ki ima kapaciteto pljuč večjo od mene, naredi par dimov, pa tega več ni. Nemci prodajajo tudi posamezne dele vseh teh stvari. Prodajajo vrečko, s katero lahko narediš 3 metre dolg balon, ga nafilaš, pa greš v kino z njim, recimo, ne. Mislim, ali pa na policijo, če hočeš, se meni vse enkrat. Tisti, ki bojo pa dolg puščali ta dim noter, se pa lahko usede na plastiko. Zaradi tega vse zadeve od vulkanata ne mečemo stran, ampak jih na koncu operamo v alkoholu, iz vrečke vzamemo trikome dol in imamo olje, katerega porabimo za oralno konzumiranje, ker je zadeva že dekarboksilirana. Razpon cene je od 450 evrov pa tudi do 600, 700, 800 evrov. Digitalen vulkano košta tam 400, 450. Pa je še razlika v temu, cena večja, če dobiš dodatek tele balone zraven in ves komplet, ne, ker prodajajo posebej in v kompletu. Če boste pa kupili posebej, bo pa človek veliko več denarja plačal. Jaz, ko sem zadevo kupoval, je koštala takrat v Sloveniji čez 1000 evrov. Sam, kot sem rekel, meni ni žal niti enega evra ali pa enega tolarja za to, ker je res funkcionalno najboljša zadeva, kar sem lahko kupil, ne. Tako da navali narod, ne. A sem navdušen? Preveč mede, imam rad tobak zraven, ampak se ga ne da noč. Mislim, lahko daš tobak. Tisti, ki mislite, da je to samo za konopljo, falš, to je narobe razmišljati. Noter lahko date od lavandra do bom rekel, Žajbelj? ful stvari na koncu vseh zelišč in delate isto balone, kot mi s konopljo in dobite terpene in druge stvari, ki jih tista zadeva vsebuje. Tako da ni samo za konopljo, ampak za v bistvu vsa zelišča je v vulkanu najboljši. Podoben tole je vodni pipi, ki sem jo v poznih 80-ih letih prvič restauriral v neko tako stvar, ki je podobna temu. Samo da gre dim skozi vodo. Tukaj se nastaja joint na vrhu, potem gre pa dim skozi vodo in na drugi cevki ven. In je neki podoben okus kot tole. Ker tole je pa nekako lažje vse skupaj, tehnika napreduje vsak trenutek lepše, boljše. Razlika med vodno pipo pa tam se mi zdi, da je v tem, da tam je dim ohlajen, posledično prostornina je manjša in gre več dima v pljuča. Tukaj je pa dim segret in niti ne moreš toliko dima potegniti v svoje pljuča, ker je pač raztegnen in redkejši. Se mi zdi, da je tole lažje, ama vodna pipa je pa precej ubijalska zadeva. Ampak pred vsemi temi izdelki so pa ljudje v Ameriki, v Kanadi, verjetno tudi v Evropi, delali svoje vaporizatorje. Kupaš pištolo, ki piha vrot zrak. Narediš si sam eno svojo pipo, čez katero delaš na ta način, v bistvu vaporiziraš kjerokoli konopljo, ne. Tako da v bistvu tole lahko tudi mogoče za ene 100-200 evrov sam narediš ali pa kupaš za tistih 500 evrov plus na koncu koncev, ne. Ker veliko ljudi ful joka, vulkano je pa drag, ne, ampak če to kupaš pa 10 let dela, jaz mislim, da tistih 50 evrov na let ni noben strošek, ki ga zapraviš za to, da boš boljš oziroma kvalitetnejše živel. To je to za danes. Mislim, da smo naredili eno poučno oddajo. Če kaj nismo odgovorili ali pa pametno povedali, nam pišite dol v komentarje. Zelo pomemben je, da se naročite na naš kanal, kjer vas bomo probali naučiti, kako narediti samooskrbo in priti do svojega zdravila.